samozavestna ženska je, jaz mislim, da je to, mene so vedno fascinirale take ženske, ki so bile zelo notranje umirjene. Mir bi bila ena taka kvaliteta. Pol sigurno, da se zna tako začuditi, kaj mejhan otrok. Da je tista, ne vem kako bi rekla, taka neomadeževanost pogleda. Ne vem kako bi temu boljš rekla. Tako, to so take vibrantne ženske, tudi neka nedolžnost je pri tem, se meni zdi. Potem fascinirali so mi do tako, ki so znali zelo dobro ljudi povezati, ne? Prepoznati kvalitete pri drugih. No, kar se tiče pa tako, nek notranji ženski svet, ja, mir, čudenje, da se zna začuditi, da zna zase dobro poskrbeti, ne? Da ima, da ve, kako poskrbeti za svoj notranji svet, ne? Daj se umakniti, daj se vzeti čas zase, daj se dajati, pa da ima neko, da najde neki, kako bi človek rekel, da zna združiti, angliščina ima tako dober izraz, being with your doing, ne vem, kako bi temu rekla, to je neki, ne vem, tudi če imaš ti nek poklic, ne, je ponavadi neko tvoje poslanstvo, če ga najdeš, nimamo vsi tega blagoslova, ne, je, da združiš being with your doing, ne, neki v tem smislu, no, to bi. Ja. Jaz mislim, da veliko naredi klima, ne. Zdaj, tudi če imaš ti žensko, ki ima te kvalitete, ne, če je klima taka, da ne pusti, da se to raste, ne, ali pa da je okolica, kolektiv, ne, ki ne pusti, da to raste, pol je zelo težko, ne, ker imaš omejeno količino zaloge, ne, če moš skozi fajtati, pač vetru, ki ti pač skozi naprodi, da ti nikoli ne gre v hrbet, ne, pol se tudi sam iztrošiš, ne, tako da je fajn najdeti pač okolje, kjer lahko te kvalitete raste, ne, to je sigurno, zato je pa tudi že močna intuicija potrebna, ne, pa par napak, da se naučiš, komu se pridružiti, pa komu ne. Jaz mislim tako, ko si enkrat že odrasel, ne, oziroma tako, dajmo začeti, ko si mlajši, da to je, veliko nam to položijo starši, ne. Daj, tako jaz če gledam kot ženska, kot hči, ne, nam očetje lahko tle zelo, zelo pomagajo, ne, če se očetje z nami pogovarjajo, če nam dajo vedeti, da se zanimajo za nas, da je pomembno, kar povemo, da ne rabijo nam razlagati nobenih, kot včasih se pol očetje malo zasekirajo, kaj nam zdaj povedati, o, ne vem kaj, ne, ne, ni res, samo vprašati, kako se, zakaj, nekaj skupnega, ne, to lahko oče zelo velik da, tako da polagam na srce vsem očetom, pogovarjate se s svojimi hčerami. Če pa pač nimaš te sreče, da imaš tazga očeta, pa delaš sam, ne, pa moraš ta manko nekako nadoknaditi, ne. Že to, da vidiš, da ti je to mogoče manjkalo, ne, da si tle malo šibek na tem področju, ampak se vse da. Jaz mislim, da, ne vem, eno moje tako vodilo je vedno bilo, da tam, tja, kam je najbolj strah, tja moram iti. Ker itak pol ugotoviš, da sploh ni toliko strašno, ne, kaj si enkrat tam, pa eno veliko znanje je pol tam, ne, pa in pa si kar gradiš to, ne, to kar raste.